Dobrodošli v rubriki Zgodba zate. To je pripoved, ki si vzame čas. Zgodba za poslušanje. Zgodba za ta trenutek. Pravljice za vse generacije Lavričeve knjižnice Ajdovščina. Veter, ki se je vračal. Ko se je zima umaknila, ni odšla daleč, pustila je zrak odprt. Takrat se je začel vračati veter. Nemočan, ne divji. Tak, ki pride in gre in se ne opraviči. V vasi so ga poznali, ne po smeri, po navadi. Vedno se je vrnil, ko so mislili, da je končno minil. Zapiral je polkna, dvigal prah, premikal lahke stvari, nikoli težkih. Ljudje so rekli: spet on, vedno ob nepravem času, nikoli ne ve, kdaj je dovolj. Poskušali so ga zadržati, z zidovi, z vrati, z navado. A veter ni ostajal zunaj, vedno je našel špranjo, ne zato, ker bi hotel motiti, ker je bil povabljen. Vsakič, ko so pustili odprto. Na robu vasi je stal mož, ki ni zapiral oken, ne iz kljubovanja, iz posluha. Ko je veter prišel, ni vstal, ni se obrnil, samo sedel je in poslušal, kaj prinaša. Včasih je prinesel mraz, včasih vonj po dežju, včasih ničesar, razen gibanja. Mož je vedel, kar se vrača, se ne vrača brez razloga. Nekega dne je veter prišel drugače, ni bil glasnejši, bil je dolgotrajnejši. Ni šel mimo, ostal je. Zibalo je drevesa, ne lomilo, odnašalo je listje, ne zemlje. Ljudje so se bali, ker se stvari, ki ostanejo, težko razume. Zakaj se vrača, so spraševali, kaj hoče, kaj še ni vzel. Mož na robu vasi je vstal, prvič. Stopil je na prak in pustil, da mu veter zaviha rokav, ne da bi ga odrinil. Takrat so opazili, da veter ni hodil v krogu, vračal se je, ker nekaj ni bilo opravljeno. V vejah so ostali suhi listi, na tleh stvari, ki jih nihče ni pobral, v ljudeh besede, ki niso šle ven. Ko so začeli čistiti, ne hiteti, ne preganjati, samo zaključevati, je veter postal tišji. Ne takoj, postopoma. Ko je končno odšel, ni bilo olajšanja, bilo je ravnovesje, in ko se je čez čas spet vrnil, so vedeli: ni prišel, da bi motil, prišel je prevetrit, ali je prostor še za prevetrit in ali je prostor še odprt. To je bila zgodba zate, Lavričeve knjižnice Ajdovščina. Zgodba o tem, da se nekatere stvari ne vračajo, da bi nas vznemirile, ampak zato, ker jim še nismo prisluhnili do konca. Hvala, ker ste vi prisluhnili nam. Ostanite z nami in zgodbo tudi prihodnjič.